Te skrivnosti so se začele kot vsak običajen dan, a so se razblinile v neskončno iskanje odgovorov, ko obupano poskušamo slediti stopinjam izgubljenih. Številka 10. Jennifer Lee Wilson, ki so jo najbližje ljubkovalno klicali Sydney, je leta 2002 živela v Derbyju v Kansasu s sostanovalko. Par je skupaj delal v striptease klubu Jezebels, kjer sta si služila kruh kot sodelavki in sostanovalki. Delovno mesto je bilo v Wichiti v Kansasu, ki je postalo neopazen oder za prepir in izginotje, ki sta zmedla prijatelje in družino. Bil je večer 1. septembra 2002, ko je 29-letnica pravkar zaključila svoj delovni dan. Po koncu izmene je med njo in njeno sostanovalko nenadoma izbruhnil prepir, ki je hitro eskaliral in sprožil verigo dogodkov, ki so na koncu pripeljali do Jenniferjinega izginotja. Skupaj sta se odpeljali domov, kjer se je prepir nadaljeval, njuna napetost in še vedno nerešen konflikt pa sta jo spremljala iz službe nazaj v njuno stanovanje. Prav tukaj, v bližini 143rd Street East in 63rd Street South v Derbyju v Kansasu, so Jenniferjino nazadnje videli. Sostanovalka jo je zadnja videla, preden je nenadoma zapustila stanovanje in stopila v noč. Kasneje tisto noč se je vrnila, vendar je ugotovila, da Jennifer ni več tam. Vse njene stvari pa so ostale na mestu, nedotaknjene in čakajoče, kot da bi se Jennifer lahko vsak trenutek vrnila. Jenniferina mati je prijavila njeno izginotje lokalni policiji, s čimer je sprožila nadaljnjo preiskavo, ki je privedla do več nasprotujočih si zgodb. Domnevno naj bi Jenniferina sostanovalka dodala več različnih izjav o tem, kaj se je zgodilo. Trdila je, da se je Jennifer preselila v Kansas City in da je dvigovala denar svojega bančnega računa. O Sydneyju sta se pojavili tudi dve različni zgodbi. Nobene od teh trditev preiskovalci niso mogli potrditi. Sostanovalka ni bila imenovana kot osumljenka. Oblasti verjamejo, da je pri izginotju šlo za kaznivo dejanje. Jennifer je opisana kot belka z rdečimi ali kostanjevimi lasmi in modrimi očmi. Visoka je med 165 in 175 cm. Ko je izginila, je tehtala približno 57 kg. Za Jennifer pravijo, da ima več brazgotin, vključno z eno na hrbtu blizu pasu, eno pod brado in eno na hrbtu zaradi odstranitve znamenja. Nosi kontaktne leče in čevlje velikosti 7,5. Znano je, da Jennifer nosi zlat prsten na levem kazalcu in še enega na desnem prstancu. Ni znano, kaj je nosila, ko je izginila, čeprav je običajno nosila puloverje in kape s šiltom. Informacije v zvezi s tem primerom pogrešanja osebe lahko posredujete šerifovemu uradu okrožja Sedgwick na številko 316 660 5300. Anonimne namige lahko pošljete tudi prek spleta FBI-ju. Številka primera agencije je navedena kot 04S 327 številka 9. Daniel Harold Mučeler je bil še najstnik, ko je odšel v vojno. Pri komaj 17 letih se je pridružil marincem Združenih držav Amerike in služil na frontnih linijah med vojno v Vietnamu. Izkušnja, da je bil tako mlad in se soočal z bojevanjem, ga je zavedno spremenila. Po vrnitvi v mesto Saginaw v Michiganu leta 1970 je Daniel podrobno opisal grozote, ki jim je bil izpostavljen med bojevanjem. Njegova družina je poročala, da potem nikoli več ni bil enak. Na božični dan v Alžiriju v Michiganu so se poslovili, ne da bi vedeli, da je to morda njihov zadnji slovo. Za 31-letnika, ki so ga klicali Spider-Man, ni bilo nič nenavadnega, da je izgubil stik s svojo družino. Vedeli so, da trpi duševno in da se pogosto umika iz javnosti. Vendar pa so februarja 1982 ugotovili, da Daniel ni prevzel svojega invalidskega čeka in so takoj postali zaskrbljeni. Zanašal se je na ta ček za preživetje in verjame se, da je bil to njegov edini dohodek v tistem času. Njegova družina ga je takoj prijavila kot pogrešanega na lokalni policijski postaji, vendar podrobnosti o preiskavi izginotja veterana niso bile razkrite. Datum izginotja Daniela je uradno naveden kot 1. februar 1982, čeprav natančen datum zadnjega stika ni znan. Po besedah njegovih bližnjih, predvsem njegove sestre Charlotte Hardy, je bil Daniel zabaven, odprt, skrben in ljubeč, osebnost, ki jo je vojna izbrisala. Po njenih besedah je družina temeljito preiskala Saginaw, vendar niso našli nobene sledi pogrešanega moškega. Za sabo Daniel ni pustil nobenih sledi, nobenih sporočil, nobene razlage in veliko neodgovorjenih vprašanj.
Ko je izginil, je imel Daniel dolge kostanjeve lase, polno brado in rjave oči. Visok je približno 188 cm in tehta okoli 90 kg. Na desnem podlakti ima tetovažo, na kateri piše Marinski korpus številka 240376. Informacije o tem, kje se nahaja ta pogrešani moški, lahko posredujete policijskemu oddelku v Seginov na številko 989 759 1255. Številka primera agencije je navedena kot 262 382. Številka 8. Pri 16 letih je Judith Ramona Valos zapustila dom v Bronxu, ki ga je delila s svojo družino, in se preselila v Edgewater, New Jersey. Kljub svoji mladosti se je prilagodila novemu okolju in delala, da bi se preživljala. Imela je službo na zahodni strani Manhattna in je redno potovala med New Jerseyjem in New Yorkom, da bi izpolnila svoje obveznosti. 3 leta kasneje, leta 1993, pri 19 letih, je rodila hčerko, medtem ko je živela v hiši na River Road. Prav to leto je Judith postala predmet nerazložljivega primera, ki je skupnost pustil zaskrbljeno. Dogodki, ki so se odvili leta 1993, so spremenili njeno življenje in življenja ljudi okoli nje. Tisto leto je mlada mati izginila. Nazadnje so jo videli na območju 30. ulice med 10. in 11. avenijo na Manhattnu v New Yorku 3. marca 1993. Nikoli se ni vrnila domov in ni stopila v stik z nikomer. Od takrat se ni nihče oglasil od nje. Brez sledi in brez namigov o tem, kaj se je zgodilo, je primer zastal in za nekaj časa je ime Judith potonilo med tisoče drugih. Vendar pa je njen primer leta 2022 ponovno prišel na dan, ko je preiskovalna skupina za umore na plaži Gilgo naložila profil Judith v bazo podatkov NAM-NAMUS. Do te odločitve je prišel potem, ko so preiskovalci izvedeli, da je Rex Heuermann, ki je odgovoren za smrt 3 žensk v primeru Gilgo Beach, več svojih žrtev spoznal v New Yorku. Oblasti ne potrjujejo ali menijo, da je bila žrtev tega zločina. Prav tako v primeru izginotja Judith niso imenovali nobenih oseb, ki bi jih posebej zanimale, ali osumljencev. Okoliščine njenega primera ostajajo neznane, njen primer pa je bil označen kot ogrožena in pogrešana oseba. Judita Veloz je opisana kot Hispanka s naravno rjavimi lasmi in lešnikovimi očmi. V času izginotja so bili njeni lasje pobarvani na svetlo blond. Visoka je bila približno 163 cm in tehtala okoli 50 kg. Na desnem stegnu naj bi imela tetovažo ženske, ki se naslanja na ulični svetilnik. Znano je bilo, da je v času izginotja uporabljala vzdevek Aries Jones. Judith bi bila letos stara 52 let. Njeni bližnji so ustvarili Facebook skupino z naslovom Spomin na Judith Ramona Valos, kjer objavljajo posodobitve in informacije o pogrešani ženski. V opisu je opisana kot ljubeča sestra in ljubeča mama, ki jo je opredeljevala ljubezen do njene družine. Nikoli ne bi preprosto odšla od njih ali od svoje zelo ljubljene hčerke. Preiskovalci spodbujajo vse, ki imajo kakršnekoli informacije o tem primeru, naj stopijo v stik s policijo države New York, poveljstvom Trup L na številki 63175 63300. Podatki o Judith so bili od takrat dodani v Doe Network. Številka 7. Po besedah njegovih bližnjih je bil Bruce Maxwellov zelo natančen glede svojega oblačenja in videza. Vedno je želel izgledati najbolje in narediti pravi vtis, zato je pazil, da se je v javnosti dobro predstavil. Ima izkušnje tako kot kuhar, kot tudi kot natakar, kar mu omogoča, da spozna veliko različnih ljudi. V prostem času red občasno igra bingo, kar je postalo njegova redna zabava. Bruce nikoli ni dolgo ostal na enem mestu, saj je imel raje način življenja, mu je omogočal, da se seli in odkriva nova mesta. Pogosto se je selil, preskakoval med Združenimi državami in Kanado, si ob tem pridobil veliko prijateljev in ohranjal stike, kjerkoli je bil. Tak način življenja je ustrezal Bruceovi osebnosti, saj je cenil spoznavanje novih ljudi in raziskovanje različnih skupnosti. Vsaka selitev je pomenila, da je moral nekatere prijatelje pustiti za seboj, vendar je bil vedno odprt za nova doživetja in prijateljstva. Ne glede na to, kam je šel, je Bruce vedno ohranjal stike. To je veljalo do 5. februarja 1991. Tistega dne okoli 1:15 zjutraj so 30-letnega Brucea nazadnje videli v bližini križišča Sheridan Avenue in 14. ulice v naselju Elmira Heights v New Yorku. Od takrat ga nihče ni videl ali slišal zanj. Pred izginotjem naj bi Bruce živel v kraju Big Flats v New Yorku. Bil je znan po tem, da je v okolici igral bingo in pogosto zahajal v lokalne bare ter klube.
Ko je izginil, je Bruce pustil vse svoje osebne stvari. Ni imel dodatnih oblačil in pri sebi je imel le malo denarja. Ni bilo znano, da bi imel pri sebi kakršnekoli osebne identifikacijske predmete. Njegovim bližnjim se je pomanjkanje dodatnih oblačil zdelo še posebej nenavadno za Bruca. Ni bi kar oblekel karkoli. Bil je zelo izbirčen glede tega, kaj je nosil. Zato je bilo zanj nenavadno, da bi pustil svoje oblačila za seboj. Bruce Max Willow je opisan kot bel moški z rjavimi lasmi in zelenimi očmi. Ko je izginil, je bil visok 6 čevljev in 1 palec, ter je tehtal približno 150 funtov. Takrat so bili njegovi lasje kratko postriženi. Danes bi pogrešani moški imel 65 let. Njegov primer je še vedno aktiven, oblasti pa čakajo na tisti en namig, ki bo končno razrešil to večdesetletno skrivnost. Informacije o tem, kje se nahaja ta pogrešana oseba, lahko posredujete na sedež enote e-državne policije New York na številko 585 39 8 4100. Številka primera agencije je navedena kot EHOR 91195. Poleg tega lahko obveščevalci kontaktirajo državno policijo New York na številko 6 na 0 na 7 na 7 na 3 na 9 na 8 na 7 na 9 na 6. Številka 6. 54-letna Jerry Francis Yale je bila nekdanja prebivalka Hopkinsa v Montani, leta 1994 pa je živela v Oklahoma Cityju v Oklahomi. O njenem osebnem življenju ali njeni preteklosti ni veliko znanega. Njena zgodba se začne 14. septembra 1994, ko je zapustila Oklahoma City, da bi obiskala svojo teto v Ardmoreju v Oklahomi. Med obiskom pri svoji teti je Jerry povedala, da želi urediti skladišče v Lone Grovu. Zapustila je hišo svoje tete, se odpravila do skladišča, nato pa se odločila, da obišče prijateljico, ki je prav tako živela v Ardmoreju. Prijateljici je povedala, da namerava iti nazaj v skladišče v Lone Grovu, da uredi nekaj stvari. Nato je nameravala iti domov. Jerry pa se nikoli ni vrnila domov. Potem, ko je tisti dan zapustila hišo svoje prijateljice, je nihče več ni videl ali slišal zanjo. Nekaj dni potem, ko so jo prijavili kot pogrešano, so našli njeno vozilo. Vozila je bil Lincoln Mark 6 iz leta 1989, ki so ga našli zapuščenega na parkirišču Walmarta na North Commerce Street v Ardmoreju. Vozilo in njegova lokacija nista nudila nobenih dodatnih namigov o tem, kje bi lahko bila Jerry. Tudi v vozilu ali okoli njega ni bilo nobenih znakov kaznivega dejanja, kar je le še povečalo zmedo med preiskovalci in njeno družino. Pomanjkanje sledi ni dopuščalo napredka v primeru, zato je bil kmalu arhiviran med ostale nerešene primere in je čakal na droben košček informacije, ki bi preiskovalce znova pripeljal do njega. Njena družina in tisti, ki so ji bili pri srcu, so še naprej upali na odgovore, a je z vsakim dnem postajalo vse težje. Pogrešana ženska je bila opisana kot belka z rjavimi lasmi in zelenimi očmi. Visoka je približno 157 cm in tehta okoli 52 kg. Obe njeni ušesi sta prebudeni. Ti podatki so bili posredovani oblastem in javnosti v upanju, da bi jo kdo prepoznal ali se spomnil, da jo je videl. Jerry je bil nazadnje viden, ko je nosil belo majico s kratkimi rokavi, na kateri je bil morda logotip Dr. Pepper. Majica je bila kombinirana z modrimi kavbojkami, diamantnim prstanom in uro. Znano je bilo tudi, da je nosila več drugih velikih prstanov, čeprav ni znano, ali jih je nosila na dan svojega izginotja. Informacije o njeni lokaciji lahko posredujete policijski postaji Ardmore na številko 580 223 1212. Številka primera agencije je 94 3 259. Njen primer ostaja nerešen še danes. Jerry je bila stara 54 let, ko je izginila, danes pa bi imela 86 let. Številka 5. Leta 1995 je Rory Neil Shoemaker načrtoval, da se bo skupaj s svojo mamo preselil v Montano. Njuna ideja je bila, da se odselita iz Everetta v Washingtonu in poiščeta boljše življenje več ur stran. Odločitev, da zapustita Everett, ni bila lahka, saj je pomenila, da zapustita znano skupnost in začneta znova. Do 1. septembra tistega leta je bil 34-letnik že spakiran in pripravljen na veliko selitev. Organiziral je svoje stvari in uredil vse potrebno, da bi sebi in svoji materi zagotovil nemoten prehod. Odločil se je, da bo ostal še eno noč, da bi se poslovil od prijateljev pred selitvijo, saj je želel preživeti še nekaj časa z ljudmi, do katerih mu je bilo mar.
Tistega dne so ga nazadnje videli, ko je zapustil dom svojih staršev v Everettu, preden se je odpravil srečat s prijatelji. Namenil si je, da bo z njimi ustvaril še en zadnji spomin, preden začne novo poglavje v drugi zvezni državi, a tisto noč so ga videli zadnjič. Vsi so se dogovorili, da se dobijo na kampirišču Red Bridge, vzhodno od Granite Fallsa, v narodnem gozdu Mount Baker, Snoqualmie. Skočil je v svoj bel dvovratni Datsun 210 iz leta 1979 z registrsko tablico Washington 205 AKX. Vozilo je imelo nekaj poškodb, vključno z udrtino na levem sprednjem blatniku in pajkasto razpoko na vetrobranskem steklu. Eden od sedežev je imel črno-bel karov vzorec. Eden za drugim so njegovi prijatelji prihajali, vendar je bila skupina ob koncu dneva za enega manjša. Rory se ni pojavil na območju za kampiranje in nihče ga od takrat ni videl ali slišal od njega. Niti Roryja, niti njegovega Datsuna niso nikoli našli. V besedah njegovih bližnjih je zanj nenavadno, da bi izginil brez opozorila. Tudi če se je odpravljal na dolge izlete, je vedno našel način, da stopi v stik s svojo družino. Roryja opisujejo kot belca s rjavimi lasmi in zelenimi očmi. Visok je 5 čevljev in 8 palcev ter tehta približno 240 funtov. Nazadnje so ga videli v sivi majici s kratkimi rokavi, modrih kavbojkah, črnih športnih copatih in rdeči bejzbolski kapi. Informacije o njegovi lokaciji ali okoliščinah njegovega izginotja lahko posredujete šerifovemu uradu okrožja Snohomish na številko 425 383 839. Številka primera agencije je navedena kot 951 5757. Številka 4. Leta 1998 je Whitney Patrice Reddick živela s stanovalko v Stone Mountainu v Georgiji. Takrat je delala kot pisarniška asistentka pri Harry Normal Realtors v Buckheadu. Želela je postati igralka. Njeni bližnji jo opisujejo kot zelo zanesljivo in odgovorno osebo, ki nikoli ne bi odšla brez opozorila. A prav to se je zgodilo konec aprila 1998. 19. aprila je 26-letnica vozila svoje vozilo, ko je doživela hudo prometno nesrečo, ki je njeno vozilo pustila v nepopravljivem stanju. Na kraj nesreče so prišla reševalna vozila, vendar je Whitney zavrnila zdravniško pomoč. Vendar pa naj bi utrpela poškodbo glave. Po tej preizkušnji je govorila s svojim očetom, ki je kasneje komentiral, da je zvenela zmedeno. 3 dni kasneje bi Whitney izginila. Bilo je 22. aprila okoli 21. ure, ko je prispela v dom svojega fanta v stanovanjskem kompleksu High Point na ulici Young Road v Litoni, Georgia. Obiskala ga je za približno 30 minut in odšla okoli 21:30 tistega večera, domnevno, da bi se vrnila domov. Po besedah njenega fanta sta se poslovila in ona je odšla svojo pot. Ker je bilo njeno vozilo močno poškodovano, je Whitney vozila najemniško vozilo podjetja Enterprise. To je bil sivkasto-vijoličen Geoprism iz leta 1997 s 4 vrati in z registrsko tablico Georgia 345 HZE. V dneh, ki so sledili, se mlada ženska ni pojavila na delu in ni stopila v stik s svojo družino. Ta nenadna prekinitev stikov je bila zanjo nenavadna, saj je bila Whitney znana kot zelo zanesljiva in odgovorna. Vedno je bila v stiku s svojimi bližnjimi in nikoli ni izostala z dela brez pojasnila. Whitney je bila uradno prijavljena kot pogrešana na lokalni policijski postaji, kar je sprožilo takojšnjo preiskavo. Oblasti so takoj začele iskanje, zbirale izjave tistih, ki so bili Whitney najbližje in poskušale sestaviti njena zadnja znana gibanja. Med to preiskavo so oblasti izvedele, da je bila Whitney le nekaj dni prej udeležena v prometni nesreči, da je zavrnila zdravniško pomoč in da je njen oče verjel, da je utrpela poškodbo glave ter da je zvenela zmedeno. Oblasti so bile zaskrbljene, da bi se Whitney lahko zmedla in vstopila na neoznačena območja. Med preiskavo niso našli nobenih dokazov o kaznivem dejanju. V primeru niso bili imenovani nobeni osumljenci ali osebe, ki zanimajo preiskovalce. Niti Whitney, niti vozila Geoprism niso nikoli našli. Opisana je kot temnopolta Američanka s črnimi lasmi in rjavimi očmi. Visoka je približno 158 cm in je ob izginotju tehtala okoli 54 kg. Ni znano, kaj je nosila v času svojega izginotja. Informacije o tem, kje se nahaja ali o okoliščinah njenega izginotja, lahko posredujete policijski upravi okrožja DeKalb na številko 770 724 7710.
Preiskovalci prav tako iščejo kakršnekoli informacije o vozilu z registrsko tablico številka 345HZE. Številka 3. 30-letni Blaine Carl Hector je prebivalec Milforda v okrožju Hillsborough v zvezni državi New Hampshire. Je poročen moški z 2 otrokoma. Njegov brat, Wade Hector, je bil specialist nacionalne garde New Hampshireja, ki je bil leta 1991 udeležen v smrtonosni prometni nesreči s tovornjakom v Saudski Arabiji. Po tej tragediji naj bi Blaine padel v depresijo in zato opustil študij na fakulteti. 22. decembra 2001 je Blaine odpeljal do očetove hiše, da bi mu pokazal rabljen avto, ki ga je nameraval kupiti. Vendar so se načrti izjalovili, ko je policija prišla do hiše Blainovega očeta. Domnevno je avtomobilska prodajalna obvestila policijo in prijavila avto kot ukraden, vendar natančne podrobnosti tega dogodka niso bile razkrite. Ko je policija prispela na dom, je Blaine pobegnil in stekel v gozd za hišo svojega očeta. Od takrat ga nihče ni videl ali slišal zanj. Mnogi so verjeli, da se bo naslednji dan, za Božič, vrnil k družini. Da se ni pojavil pri njih, so verjeli, da zanj ni značilno. V naslednjih dneh so lokalni organi pregona in državna policija izčrpali vse možnosti v poskusu, da bi našli Blaina. To je vključevalo obsežno iskanje na terenu, helikopterje in enote s psi. Nobenih dodatnih sledi v njegovi lokaciji niso našli. 3 leta kasneje, leta 2004, je Blainov oče umrl. Nikoli ni izvedel, kaj se je zgodilo z njegovim sinom. Policisti so se udeležili pogreba v upanju, da se bo pogrešani moški pojavil. Zanimivo je, da se pogreba ni udeležil. Na njegovem bančnem računu ali številki socialnega zavarovanja ni bilo nobene aktivnosti, zaradi česar njegova družina verjame, da morda živi v drugi državi, verjetno v Kanadi. Blaine ima v okrožju Sullivan razpisano tiralico za aretacijo iz neznanih razlogov. Oblasti pa niso prepričane, ali se je skril, da bi se izognil aretaciji. Njegova žena se je od njega ločila zaradi zapustitve. Blaine je peš odšel v gozd. Nima prevoza in se verjetno zanaša na prevoze drugih ter javni prevoz. Pogrešani moški je opisan kot bel moški s rjavimi lasmi in rjavimi očmi. Visok je 6 čevljev in 2 palca ter je ob izginotju tehtal približno 86 kg. Ima brazgotino na trebuhu in znamenje na levem stegnu. Nazadnje so ga videli oblečenega v črn vojaški plašč, zelen klobuk in škornje. Informacije o tem, kje se nahaja Blaine Hector, lahko posredujete policijski postaji Cornish na številko 600 354 30535 ali državnim policistom New Hampshire na številko 600 3223 3856. Številka 2. Rojena 12. julija 1977 je bila Brandy Nicole Wilson, prebivalka Colfaxa v Indijani. Leta 2002 je 24-letna Brandy živela s svojim možem Kennedyjem Wilsonom in njunima 2 sinovoma na podeželju v okolici Colfaxa. Bila je zaposlena v podjetju Donaldson v Frankfurtu v Indijani, kjer je delala v različnih izmenah. Preden sta se poročila, je Kennedy odslužil 10-letno zaporno kazen, potem ko je bil obtožen smrtonosnega ropa starejše žrtve. V okviru sporazuma o priznanju krivde je bil spoznan za krivega ropa, v zameno pa so mu obtožbo umora opustili. Leta 2002 naj bi par začel doživljati zakonske težave, zaradi česar je bil Kennedy med osumljenci, ko je njegova žena nenadoma izginila brez opozorila. Zjutraj, 4. junija 2002, se je Kennedy vrnil domov s 3. izmene v službi. Takoj, ko je prišel domov, je šel spat in se zbudil okoli 14. ure. Po njegovih besedah je bila do takrat Brandy že odšla, vendar sta bila oba njuna avtomobila še vedno nedotaknjena pred hišo. Stanovalcem West CR 600 South je manjkalo $420 v gotovini, kar je Kennedy ugotovil, da je bil del njihovih rezervnih sredstev. Za seboj sta ostala Brandina torbica in njeni poročni prstani. Tisti dan bi morala biti v tovarni Donaldson do 16. ure, vendar ni nikoli prispela. 4 Brandini sodelavci so bili razumljivo zaskrbljeni in so jo še isti dan prijavili kot pogrešano. Domnevno je pogrešana ženska svojim sodelavcem povedala, da imata z možem težave v zakonu in če bi se ji kaj zgodilo, bi bil morda on tisti, ki stoji za tem. Kennedy je počakal do naslednjega dne, preden je obvestil oblasti o izginotju. Pojasnil je, da je najprej stopil v stik z nekaterimi Brandinimi prijatelji, da bi preveril, ali kdo od njih ve, kje je. Brandina mati Pam je trdno prepričana, da njena hči nikoli ne bi izginila prostovoljno.
Svojih otrok ne bi prostovoljno zapustila. Takrat sta oba otroka živela pri Kennethovih starših, medtem ko sta zakonca reševala svoje težave. Skrbi, da ni šlo za prostovoljno izginotje, je potrjevalo dejstvo, da pogrešana ni vzela ničesar s seboj, niti oblačil, niti vozila, zaradi česar so se preiskovalci spraševali, kako je sploh odšla. Nihče od sosedov je ni videl, da bi se z nekom usedla v avto. Prav tako je niso opazili, da bi hodila po območju. Detektivi so zaslišali Kennetha, pa tudi prijatelje in sodelavce. Mož ni mogel dati nobenih namigov, ki bi pomagali pri preiskavi. Prijatelji pa so povedali, da ne verjamejo, da bi odšla sama. Vendar si niti približno ne morejo predstavljati, kaj se je zgodilo. Eden izmed njih je trdil, da je imel z njo kosilo teden dni prej, pri čemer je opazil, da je Brandy med obrokom delovala nervozno in napeto. Sprva so preiskovalci mislili, da je Brandy preprosto zapustila dom, brez da bi povedala možu. A s časoma so se začeli spraševati, ali je bilo vpleteno kaznivo dejanje. Do konca tedna so prostovoljni gasilci pomagali namestnikom šerifa okrožja Clinton pri iskanju pogrešane ženske. Iskanje je zajemalo več območij Colfaxa, vendar so se prizadevanja očitno izkazala za neuspešna. Za iskanje območja so uporabili helikopterje s termovizijsko opremo, vendar niso našli ničesar. Potapljači iz okrožij Carroll in Tippecanoe so več ur preživeli v vodni jami zunaj Colfaxa. Tudi tokrat niso našli ničesar. Prijatelji in družina so izdelali plakate o pogrešani osebi, ki so jih razdelili po Frankfurtu v upanju, da jo bo kdo prepoznal. Preiskovalci so prejeli več namigov od ljudi, ki so verjeli, da so videli Brandy potem, ko je bila prijavljena kot pogrešana. Namigi pa so bili nejasni in jih je bilo težko preveriti. Pam je komentirala, da ne verjame, da bi bil Kenneth sposoben škodovati Brandy, vendar jo je skrbila njegova sporna preteklost in kako bi ta lahko vplivala na dogodke, povezane z njeno hčerko. Kenneth ni bil imenovan kot oseba, ki zanima preiskovalce, ali kot osumljenec v tem primeru. Brandy Wilson je opisana kot belka s rjavimi lasmi in rjavimi očmi. Visoka je 4 čevlje in 5 palcev ter tehta približno 61 kg. Obe ušesi ima prebodeni in na levi strani prsnega koša ima tetovažo rože. Na zadnji strani vratu ima okroglo brazgotino in je znano, da občasno nosi očala. Brandy si je ustvarila ime kot Tamon. Danes bi bila stara 48 let. Njen primer je še vedno nerešen. Informacije o lokaciji ali okoliščinah izginotja te pogrešane osebe lahko posredujete šerifovemu uradu okrožja Clinton na številko 765 654 5563 ali na anonimno telefonsko linijo okrožja Clinton na številko 765 656 TIPS. Številka primera agencije je navedena kot 02060 02826. Številka 1. Joyce Lee Kennedy, rojena 28. marca 1933, je delala kot prodajalka vozovnic na letališču SeaTac v Seattlu, Washington. Njeno delovno mesto je postalo nepričakovano ozadje nenavadnega izginotja, ki se je zgodilo 20. marca 1978. Tistega dne je Joyce opravljala svoje delo kot običajno, dokler se njena izmena ni končala, pozneje tistega dopoldneva. Ob koncu svoje izmene je odšla od pulta in je nikoli več niso videli ali slišali zanjo. Na dan, ko je izginila, naj bi se Joyce srečala s svojim bivšim možem, Johnom Thomasom O'Keeffom II, ki ji je dolgoval denar. Njuna zveza se je končala 2 leti prej in bila zaznamovana z obtožbami o družinskem nasilju. Joyce je prosila svojega brata, Jacka Sparksa, naj jo spremlja na srečanje zaradi podpore, vendar mu okoliščine niso dovolile, da bi šel z njo. To je pomenilo, da se je Joyce morala sama srečati z Johnom, kar je povzročilo zaskrbljenost med njeno družino in prijatelji. Ko se Joyce ni pojavila na svoji naslednji izmeni in se ni nikomur oglasila, se je zaskrbljenost hitro spremenila v preplah. Oblasti so se vključile, potem ko je njeno odsotnost prijavila letalska družba. Negotovost glede njenega izginotja je pustila njene bližnje z veliko neodgovorjenimi vprašanji. Špekulacije pa so se s časom le še stopnjevale. Ko se 44-letnica ni pojavila na svoji naslednji izmeni, so se uradniki letalske družbe Pan American zaskrbeli in izginotje prijavili lokalni policiji. 2 dni kasneje so preiskovalci, ki so vodili njen primer, našli njeno vozilo. Bilo je zapuščeno na parkirišču v delu za obiskovalce letališča. Vsa vrata so bila odklenjena, njena torbica in ključi so bili najdeni na sprednjem sedežu in ni bilo nobenih znakov, da bi prišlo do spopada. Toda Joyce ni bilo nikjer.
Na dan, ko je izginila, bi se morala ženska srečati z moškim po imenu John Thomas O'Keefe II, ki ga je večina poznala kot Jacka. John je bil Joycein bivši mož in razlog za njuno srečanje je bil, da bi ji vrnil dolg, ki ga je dolgov. Par je bil poročen 4 leta, od 1972 do 1976. Domnevno je bilo v njunem razmerju prisotno tudi nasilje v družini. Prav zaradi te burne preteklosti je Joyce v dogovor vključila svojega brata, Jacka Sparksa. Tisti večer naj bi jo po nočni izmeni spremljal na srečanje z njenim bivšim možem. Sparks pa ni bil na voljo, zato se je Joyce morala sama srečati z Johnom. Družinski člani in prijatelji so močno verjeli, da je bil vpleten v izginotje, vendar preiskovalci niso našli nobenih dokazov, ki bi ga povezovali z dogodkom. Nikoli ni bil obravnavan kot oseba zanimiva za preiskovalce ali kot osumljenec. Note 1 namiguje, da je John premaknil avto na obiskovalski oddelek, da bi ustvaril vtis, kot da je Joyce še vedno odšla. Kljub temu, policisti niso našli nobenih dokazov, da bi bil on v vozilu v tistem času ali da bi ga kdo premikal. Lokacija. Joyce Kennedy in okoliščine njene izginotja ostajajo neznane. V primeru se sumi kaznivo dejanje, vendar nihče ni bil obtožen v povezavi z izginotjem. Joyce so opisali kot belko z rdečimi lasmi in modrimi očmi. Visoka je 5 čevljev in 3 palce, ter tehta približno 135 funtov. Nazadnje so jo videli na njenem delovnem mestu, oblečeno v bež hlače, rdečo bluzo, zlat prstan z vdelanimi diamanti in z napisom Ljubezen na njem. Znano je, da nosi očala in da lahko uporablja priimek O'Keefe. Informacije v zvezi z izginotjem Joyce Kennedy lahko posredujete policijski upravi pristanišča Seattle na številko 206 787 540.